Porsche Interauto želi svojim strankam in zaposlenim ponuditi največ. Obljube strankam predstavljajo pot k odličnosti pri vsakdanjem delu. S svojim vedenjem, pozitivno naravnanostjo in gradnjo odnosa med sodelavci in strankami želimo sporočiti, da ste za nas pomembni. Strokovnost in izkušnje naših zaposlenih so zagotovilo za vašo brezskrbnost. Tako gradimo medsebojno zaupanje, ki ga vzdržujemo z nenehnim izobraževanjem in sledenjem trendom. Želimo, da se z našimi izdelki spoznate preko testnih voženj, nakupa in lastništva vozila ali nadomestnega vozila v času vzdrževanja, ter tako izkoristite vrhunsko mobilnost. Verjamemo, da nakup naših avtomobilov in storitev predstavlja investicijo v dobro in varno mobilnost. Zagotavljamo najboljšo vrednost za vaš denar. Strankam smo vedno blizu, prisotni smo na 5 lokacijah. Na spletu imamo prilagojen odpiralni čas, razpoložljivost svetovalcev, izdelkov in storitev ter podpornih služb. Nakup vozila predstavlja vstop v našo družino, kjer ohranjamo stike, si izkazujemo pozornost in skrbimo za zveste stranke. V Porsche Interauto verjamemo, da z obljubami ne postajamo le boljši svetovalci strankam, temveč tudi boljši sodelavci in s tem uspešnejši v uresničevanju svoje vizije. Biti najboljši partner v mobilnosti.